Mladi se bodo v petek opoldne v Ljubljani zbrali na tako imenovanem podnebnem štrajku. S protestom bodo med drugim zahtevali takojšnje razogličenje Slovenije, ukrepe za zmanjšanje rabe energije, za spodbujanje sonaravne, lokalno pridelane, polnovredne in pretežno rastlinske prehrane ter vključitev okoljskih tematik v učne načrte. S protestom se tudi Slovenija priključuje valu podnebnih shodov mladih, ki so v zadnjih tednih zajeli več evropskih držav. V iniciativi pozivajo vse, da se samoorganizirajo v okviru lokalnih skupnosti, šolskih razredov in prostočasnih krožkov, ter tako doprinesajo k nastajajočemu podnebnemu gibanju. V dogodku na spletnem družbenem omrežju Facebook je do sredine tedna svojo prisotnost napovedalo več kot 1000 ljudi.